Problem masovnega, ali pa masovne estetske kirurgije, tega medicinskega turizma, je v tem, da se pravzaprav stvari poenostavljajo, da se pravzaprav obravnava za vsakega bolj kot ne enaka, dela se na količini, dela se ekonomija obsega. Ekonomija in medicina ne gresta skupaj, ker medicinski turizem je pravzaprav instant medicine. To je njegov problem in iz tukaj pravzaprav izvirajo vse težave in pri večini ljudi gre vse dobro skozi, ampak pri nekaterih, kjer se pa zalomi, se lahko zalomi pa zelo hudo. V bistvu, če se podaš v bolnišnico na zdravljenje, so stvari zelo predvidljive, ker je javni zdravstveni sistem zelo reguliran. Pri zasebnikih je ta regulacija manjša. Veste, do neke mere so nadzori zdravstvenih inšpekcij, ampak v resnici so lahko to majhni timi, so lahko materiali, ki niso preverjeni. En kup svobode je pri tem in je odvisno od integritete posameznega zdravnika, kako bo to naredil. Jaz si upam zatrditi, da med plastičnimi kirurgi v Sloveniji ta integriteta obstaja. Vem pa, da številni drugi, pa ne samo zdravniki, tudi drugi profili izvajajo bodisi minimalno invazivne estetske posege, tudi po hotelskih sobah, če hočete, tudi v kozmetičnih salonih, skratka medicinske storitve v povsem neustreznih okoliščinah. Estetski posegi danes niso več tabu, ampak skoraj vsak dan. Med mladimi, starejšimi in tudi na družbenih omrežjih, kjer se lepotni ideali spreminjajo hitreje kot kadarkoli prej. Kje je meja med svobodno odločitvijo za poseg in nevarnim pritiskom družbe, ter kdo nosi odgovornost, ko gre kaj narobe? Danes sem v izjemni družbi specialista plastične, rekonstrukcijske in estetske kirurgije Miloša Miloševića, moža očeta 6 otrok, ki svoje specialnosti med drugim nudi tudi na Koroškem, natančneje v ambulantnem centru Estetika Milošević. Doktor Milošević, najprej en lep pozdrav in hvala, ker ste se odzvali našemu povabilu. Dober dan, hvala za povabilo. Vprašanj o tej temi je res veliko. Zdaj najprej se bova osredotočila na estetsko kirurgijo v današnjem času. Kako vi kot kirurg gledate na porast estetskih posegov v zadnjih letih? Porast estetskih posegov v zadnjih letih je zagotovo povezan z varnostjo teh obravnav. Morate vedeti, da se kirurške tehnike z leti izpopolnjujejo, vedno več zdravnikov tudi obvlada te tehnike. Hkrati imamo pa na drugi strani vedno več pacientov, ki si te posege želijo. Slednje je povezano tudi z družbo, v kateri živimo, kjer so pravzaprav od družabnih omrežij, revij, vplivi na posameznika res veliki. Tako da trendi se spreminjajo, kot ste sama omenila, je pa zagotovo estetska kirurgija postala, bi rekel, relativno vsakdanja kirurgija. Ni namenjena več samo posameznikom, ki so bili v preteklosti relativno redki, privošči si jo lahko pravzaprav vsak. Se je spremenil profil pacientov v primerjavi s časom, ko ste vi začeli svoje delo? Ja, na nek način zagotovo, ker so v porastu tehnike minimalno invazivnih posegov, tako da v to same te tehnike vključujejo oziroma naslavljajo mlajšo populacijo. Tukaj govorim predvsem o minimalno invazivnih posegih, kot so aplikacije botulin toksina, hialuronske kisline, laserski pilingi, kemični pilingi in podobne tehnike, ki pravzaprav privabljajo drugo strukturo pacientov. V preteklosti smo z estetsko medicino in kirurgijo naslavljali ljudi v nekih srednjih in poznih letih življenja,
medtem ko danes pravzaprav prihajajo tudi mlajši. Je danes več posegov iz želje ali morda iz nezadovoljstva? Jaz bi rekel, da pravzaprav osnovno vodilo oziroma gonilo je neko nezadovoljstvo z lastno samopodobo. Od tod prihaja tudi želja. Seveda, vedno se potrebno pa vprašati, kaj pravzaprav povzroča to nezadovoljstvo. Ali je to resnično nezadovoljstvo, ki izhaja iz nekih zelo objektivnih, bi rekel, deformacij telesa, nekih sprememb zaradi staranja in tako naprej, ali pa gre tukaj tudi za vpliv nekih drugih zunanjih sil, če hočete, bodisi družabnih omrežij ali pa morda drugih oseb, prijateljev, partnerjev in tako naprej. V resnici je naša naloga pravzaprav ugotoviti, kaj je vzrok prihoda pacienta v ambulanto, ali je to nezadovoljstvo pravzaprav upravičeno na nek način. Imamo primere, ko pacienti pravzaprav prepoznavajo neko telesno nepravilnost kot pretirano in želijo na vsak način operacijo ali nek invaziven poseg, če ravno ga ne potrebujejo. Tako da v resnici je osnovno gonilo nezadovoljstvo pacienta, na nam pa je, da to pravzaprav skušamo analizirati in opredeliti. Ja. Ali opažate vpliv družbenih omrežij pri odločitvah pacientov? Ja, do neke mere zagotovo. Seveda, kdor živi v tem svetu družbenih omrežij, pravzaprav nehote postane podvržen trendom, ki se tam prikazujejo, in predvsem mladi, ki pravzaprav iščejo svojo identiteto, lahko postane tudi žrtve tega. Ne bi rekel, da je to pogost pojav. Jaz mlade ne podcenjujem, mislim, da so zreli, da pravzaprav znajo biti zelo kritični. Morda ravno zaradi poplave teh informacij, te prenasičenosti postajajo pravzaprav, kar je paradoksalno, na nek način ozaveščeni, ker vidijo različne stvari in dobijo neko kritično distanco do mnogoterih informacij, ki pridejo do njih. Je pa res, da mladi ljudje oblikujejo svojo identiteto in tudi svoj vrednostni sistem in marsikdo lahko pride v situacijo, ko se pravzaprav ne more izogniti tem vplivom in je na nek način zaveden. Zato smo na drugi strani zdravniki, terapevti, ki pravzaprav moramo tazga pacienta prepoznati, kot rečeno v prejšnjem odgovoru, analizirati to nezadovoljstvo in nekako analizirati tudi upravičenost nekega željenega posega, za katerega je prišel. Skratka, zdravniki in terapevti hkrati. Ja, pravzaprav terapevt v širšem pomenu, nekdo, ki obravnava pacienta v tem kontekstu. Tukaj smo v prvi vrsti plastični in estetski kirurgi. Naša naloga je, da pacienta gledamo celostno, ne samo glede njegovih teles in značilnosti, tudi psihološko. Kje vi osebno potegnete mejo med medicino in tako imenovano lepotno industrijo? No, lepotna industrija je pravzaprav en tak zelo grob terminus, ki ga bi jaz najbolj povezal s tem, da gre za neko masovno obravnavo, katere osnovno vodilo je ekonomsko. To ni način dela, ki bi ga jaz izvajal. Mislim, da estetska kirurgija, estetska medicina je še eno del medicine, to je najbolj pomembno. V osnovi gre za medicino. Vse, kar delamo s pacienti, vse, kar zdravniki delamo s pacienti, mora biti povezano z medicino, z medicinskimi ali estetskimi indikacijami, narejeno na strokoven način. Varnost pacienta je vedno na prvem mestu in pa tudi upravičenost posameznih posegov mora biti skrbno pretehtana. Seveda obstajajo številne zelo dobre, če ne odlične indikacije za estetsko kirurgijo in tudi minimalno invazivne estetske posege. In teh se z veseljem lotevamo, kadar pa so pravzaprav indikacije slabe ali kadar posege ni varno opraviti, absolutno postavimo varnost pacienta na prvo mesto. In ja, mislim, da to je še vedno medicina, ne glede na to, kako se prikazuje v medijih.
estetska medicina je medicina. V naslednjem sklopu vprašanj pa se bova dotaknila mladih in estetskih posegov. S kakšnimi željami prihajajo mladi? Kaj je najpogostejše? Če definirava mlade, govoriva pa po nekih starostnih obdobjih. Ja. Recimo v nekem zgodnem otroštvu, tja do 10. leta, pravzaprav najpogosteje plastični kirurgi rešujemo težave s štrlečimi ušesi pred nastopom v šolo. To je na nek način rekonstruktivno-estetski poseg, ki ga opravimo zaradi neke psihosocialne obremenitve otroka, ki je lahko deležen ob vstopu v šolo, ko se mu nekdo posmehuje zaradi štrlečih ušes. Potem v tem obdobju se obravnava tudi kakšne estetsko-rekonstruktivni posegi zaradi prirojenih asimetrij, recimo, in tako naprej. Skratka, to so redkejši, to niso tipični estetski posegi, razen korekcija štrlečih ušes, kar lahko tudi kasneje v življenju delamo. Tja nekje pri starosti do 20. leta, zopet pri tistih, ki niso operirali štrlečih ušes v rani mladosti, se v tem obdobju potem izvedejo te operacije. Nekje po 12. letu lahko tak poseg pri otroku opravimo tudi v lokalni anesteziji, odvisno od njegove zrelosti. Ko prihajajo v odraslo dobo, veste, se pa že začnejo spogledovati z pravimi estetskimi posegi, sprva minimalno invazivnimi, ker mlad človek pravzaprav ničesar ne potrebuje. Velikrat si želijo povečati ustnice, to gremo o polnoletnih oseb. Kakšni starosti? To po 18. letu, se tega pri mladoletnih absolutno ne delamo. Sicer so ti posamezniki pri 18 letih zelo redki. Pogosteje se te stvari začnejo pojavljati potem po 20. letu, 25. letu, se pravi povečanje ustnic, povečanje prsi, liposukcije. Ko pridejo enkrat v obdobje tudi rinoplastike, korekcije nosu, estetske korekcije nosu, ko pridejo v neka 30. 40. leta, so pa to drugi posegi, ki so povezani tudi že z začetnim staranjem, z nekim obdobjem porejevanja otrok, korekcija povečanih prsi, tudi povečanje prsi. Pozabil sem omeniti pri mladih puncah, ko jim dojke narastejo, so lahko te dojke zelo velike, jih ovirajo in se dela tudi operacija zmanjšanja prsi, ki je v osnovi funkcionalna, pa tudi estetska operacija. Potem, ko se pričnejo pa procesi staranja okoli 35. 40. leta, je pa vedno več uporabe tako minimalno invazivnih posegov, aplikacije botulin toksina, tkivnih polnil, kot tudi samih posegov na dojkah, po porodih korekcije trebušne stene, tako imenovane abdominoplastike. In še bi lahko naštevali. Trendovske so tudi povečane zadnjice, kot se reče Brazilian butt lift. Skratka, teh posegov je ogromno. Ko pride pa nekdo v zrelo dobo, seveda so pa procesi staranja veliko bolj izraziti, takrat se delajo pa posegi predvsem na obrazu in na telesu, od faceliftov, blefaroplasti zgornjih, spodnjih in tako naprej. Brez da se naštevati, ker je tega res veliko. Ja, in to so posegi, ki jih vi opravljate tudi. Zdaj, koliko so te želje res njihove želje mladostnikov in koliko so recimo posledica nekih trendov? Jaz bi rekel, da trendi imajo določen vpliv, v resnici pa velika večina pacientov prihaja zaradi nekih objektivnih pokazateljev. Se pravi, so neke deformacije na telesu, neka neskladja, ki jih opaziš in ki niso iztrte, izvite. Skratka, to njihovo nezadovoljstvo v večini primerov realno. So pa seveda posamezniki, ki bi želeli biti trendovski in bi želeli popravljati nekaj, kar ni potrebno popravljati. Kako pa prepoznate, kdaj mlada oseba ni pripravljena na poseg? Predvsem, kadar so njena pričakovanja nerealna, ko si pravzaprav ne predstavlja, kaj poseg pravzaprav pomeni, da je to operacija, da je to poseg v telo, da je to pri operaciji vedno prihaja do poškodbe tkiv, se ne zaveda posledic tega,
se ne zaveda pričakovanj, pravzaprav ne pričakuje realnih rezultatov. Misli, kdaj ljudje razmišljajo, da operiramo s čarobno paličico, ne? Po resnici operiramo z nekim skalpelom, pinceto, neka tkiva šivamo. V resnici gre za neke kirurške tehnike, ki so daleč od tega, da bi mi karkoli začarali. Vsak poseg v telo pušča posledice. Kadarkoli ugotovim, da pacientu to ni jasno, da pravzaprav pričakuje, da bomo operirali, tako kot gre majico kupiti v trgovino in za svoj denar, ki ga poplačal, bo dobil absolutno popoln rezultat, brez možnosti zapletov. To ni pravi pacient, bodi si mlad ali starejši. Ste že kdaj koga zavrnili, če ste? Zakaj in kaj je bil recimo najtežji ne? Težko rečem, kaj je bil najtežji ne, ker pravzaprav tega težkega ne ni. Kadar ugotovim, da pacient ni primeren kandidat, mu to jasno povem, tudi razloge navedem, zakaj. Ponavadi to zelo dobro sprejmejo. Najpogostejši vzrok pravzaprav je telesni dimorfizem. To je eno stanje, pri katerem pacienti neko svojo minimalno napakico, spremembo jemljajo kot ogromno in se zaradi nje zelo obremenjujejo. Če tudi lahko tako stvar korigiraš, bodi si za nekim minimalno invazivnim postopkom ali po operacijo, je verjetno zadovoljstvo po takem posegu relativno majhna, zato ker idealizirajo svojo podobo in so zelo občutljivi na tisti predel telesa, ki ga operiraš. Skratka, kompleksi so tako močni, da pravzaprav pretiravajo s tem, kaj bi si pravzaprav želeli. To je treba pacientu jasno povedati in zanimivo je, ko se jim to jasno pove, se s tem vsi strinjajo. Nihče ne odide užaljen in vsakemu povem, ne pojdite k drugemu plastičnemu kirurgu, ker se vam bo zgodilo, da boste na koncu operirani. Zadovoljstvo po takem posegu je pa zelo vprašljivo. To je naša pomembna naloga v estetski kirurgiji, je to največji izziv prepoznati takega človeka. Kakšno vlogo pa ima pri mladih psihološka ocena in seveda tudi pogovor pred posegom? Pogovor pred posegom je pri vseh starostnih skupinah izjemno pomemben. Kot rečeno, ko se lotiš operacije estetske ali pa kakšnekoli druge operacije, moraš imeti na drugi strani partnerja. Zato, da veš, da te bo upošteval tudi v predoperativnem in v pooperativnem obdobju. Da boš imel partnerja za pogovor, ko bo šel karkoli narobe. Teh stvari se ne da reševati enostransko. Eno je operacija, drugo je okrevanje in če pride do zapletov, mora tudi reševanje zapletov biti tako, da oba sodelujeta. Napačna je predstava, da ima kirurg absolutno moč nad rezultatom. Operacijo treba tehnično, pravilno in korektno opraviti. Ampak en kup dejavnikov v pooperativnem obdobju lahko ta rezultat pokvarijo ali pa ga ohranijo ali pa ga tudi izboljšajo. In zato potrebuješ imeti na drugi strani nekoga, ki te dobro razume, pozna namen posega, pozna tudi pooperativno okrevanje in je pripravljen kako stvar tudi žrtvovati v ta namen. Da ne grejo po operaciji takoj športati v savno, v štalo, če hočete. Tudi to smo že imeli. Moraš imeti nekoga, ki je razumljiv. Mislim, ki je razumen in ki razume stvari. Ne glede na starost. Torej vsaka taka stvar rabi tudi nek čas potem? Absolutno. Vsaka operacija zahteva neko okrevanje. Minimalno invazivni posegi pravzaprav imajo kratko okrevanje, pa tudi tam je treba na določene stvari paziti. Zgodba ni zaključena, ko odidejo iz operacijske ali pa iz neke ustanove, kjer so bili operirani ali bi opravljen kak drug poseg. Če še ostajava pri mladih, ali bi po vašem mnenju morali imeti mladi več omejitev in morda celo jasnejša pravila? Jaz mladih ne bi podcenjeval, na koncu koncev na mladih svet stoji. Veste, mlade treba spodbujati k kritičnemu razmišljanju, jim omogočiti dostop do pravih informacij. Na tem mestu bi poudaril, da je zelo pomembno, da si mladi pri obravnavi izberejo strokovnjaka, ki ima ustrezno licenco z področja plastične in estetske kirurgije. Pravzaprav specializacija se imenuje plastična, rekonstrukcijska in estetska kirurgija. Ker bodo tam zagotovo dobili prave informacije in bodo pri takem specialistu tudi ustrezno obravnavani.
Lepotni ideali gredo v zadnjem času preko vseh meja. Ko vidiš kakšno fotografijo, si rečeš, saj ni res, pa je. Oziroma si želiš, da bi vse to skupaj nekako naredila umetna inteligenca. Dekleta ali ženske že skoraj z račjimi ustnicami, prsi povečane, da jim krivi hrbtenico. Pri tem pa seveda ne morem mimo vprašanja, kaj danes sploh pomeni lepota. Ja, zdaj, lepota je za vsakega nekaj drugačnega. Ne? Vsak jo dojema po svoje, pa kljub vsemu obstajajo neki osnovni postulati, ki se držijo, ki držijo v vseh okoljih, v vseh kulturnih okoljih. In to upoštevamo tudi pri samem posegu. Ne? Želimo si doseči simetrijo določenega organa. Želimo si doseči skladnost sosednjih estetskih enot. Tako da želimo si doseči tudi spolno določljive, bi rekel, karakteristike posameznega človeka, telesa. Če govorimo o obrazu, obraz ženske in moškega se razlikujeta v mnogoterih stvarih. Ne? Te stvari so pravzaprav jasne. Seveda pa na dojemanje lepote vpliva tudi okolje do neke mere. Veste, tudi v določenih kulturah je lepo nekaj, kar v drugih kulturah ne prepoznajo kot tako zelo lepo. Tako da je to, kako človek dojema lepoto, pravzaprav odraz in bioloških in kulturoloških vplivov. Biološki so bolj kot nejasni in definirani, tukaj se govorijo simetrija, skladnost, pa neke, rekel, spolne značilnosti posameznika. Na drugi strani je pa kulturološki element pa tudi tako ni zanemarljiv, ker če si predstavljate, da živite v okolju recimo Azije in ste navajeni na gledanje tistih obrazov v tistem okolju, nekako tisto vam postane normalno in znotraj tega, na kar so vaše oči navajene, iščete lepo. Drugače je, če greste v Afriko ali v Evropo, so pač ti kulturološki vplivi drugačni. Torej vsake oči imajo svojega malarja. Je tako, ne? Do neke mere so stvari lahko opredeljive in teh postulatov se držimo v kirurgiji. Želimo dosegati simetrijo, želimo dosegati skladnost, predvsem s temi sosednjimi estetskimi regijami, da ne pride do nekih diskrepanc. Želimo poudarjati tiste značilnosti, ki so značilne za določen spol. Ja, to je to. Ali opažate, da pacienti prihajajo z referencami znanih oseb oziroma filtrov? Ja, to se zgodi. Občasno se zgodijo, predvsem pridejo kakšne punce pokazati ustnice od kakšne znane igralke in rečejo, take ustnice bi želela imeti. In potem seveda, če je možno take ustnice poskusimo narediti, če je to skladno z njeno anatomijo, namreč ne da se narediti vsega, kar nekdo drugi ima, ker tvoje telo, tvoje telesne danosti pravzaprav omejujejo tisto, kar se da narediti in kar je varno narediti pravzaprav. To je na enak način, ko smo v preteklosti hodili z revijami za frizure, a ne? Ja, tako ti pa pokažejo telefon. Ja, enako pride z nekim dekoltejem, ne? Potem, ko se ženska sleče in vidiš, da ima anatomijo prsnega koša in položaj dojk čist drugačen, lahko v štartu rečeš, da tega ni mogoče doseči. Tisto, kar nas omejuje pri tem, kar lahko naredimo, je anatomija in čez to ne moreš iti. Se vam zdi, da ljudje pogosto želijo obraz ali telo, ki v resnici ne obstaja? To ste zdaj že nekako tudi odgovorili. Pogosto to ni, se pa zgodi. Ampak tukaj je bistvena edukacija. Saj veste, ko nekdo s tako željo pride in se mu razloži, kaj pravzaprav, kje so omejitve in česa ni dobro delati, kaj ni varno za njih, se zelo hitro zaustavijo. Problem je v tem, da niso dovolj educirani. Koliko oziroma kako pacientu razložiti, da določen ideal ni realen ali pa seveda niti nevaren? Zopet se vračamo k istim temam. Ja, pravzaprav na osnovi pregleda anatomskih danosti
lahko povemo, v katerih okvirih se lahko neka rekonstrukcija opravi. Zdaj, če so ta pričakovanja nerealna, pravzaprav jih ne naredimo, zato ker je to za pacienta nevarno. Ves čas se vrtimo znotraj enega miljeja varnosti. Osnova je zagotoviti varen poseg, ki bo tudi relativno trajen, ki ne bo čez čas delal težav. Ni smisel, recimo, če govorimo pri prsnih vsadkih, narediti prevelikih prsi, ker bodo preveliki vsadki delali kožo na tkivih. Čez 2-3 leta bojo pacienti morali priti na drugo operacijo, zato ker bodo imeli neke težave s temi vsadki. Skratka, neka zmernost, ki mora biti skladna s tem, kar telo pravzaprav omogoča. Vas kot kirurga kdaj skrbi, kam kot družba drvimo? Mislite v tem kontekstu, ko se pogovarjamo? Jaz mislim, da je družba, kar se tega tiče, že precej dozorela. Seveda je pa problem v tem, da se pojavljajo vedno, kar se kirurgije tiče, je družba precej dozorela. Imamo tudi dobre strokovnjake v našem okolju, tudi v svetovnem okolju. Veliko ljudi se loteva estetske kirurgije, veliko plastičnih kirurgov se s tem ukvarja, imamo dobre strokovnjake, tehnike so izpopolnjene. Tukaj nekih pomembnih presenečenj ne pričakujem. Tisto, kar se razvija, so te neinvazivni postopki pomlajevanja, ki pravzaprav vsako leto dobimo kako novo napravo, ki ima lahko odlične učinke, lahko tudi kakšne stranske učinke, možne zaplete. Te je potrebno pravzaprav spoznavati in tudi paciente ne zavajati z nekimi rezultati, ki niso realni. Tukaj vidim največji izziv. Skrbi me pa ne. Ta panoga se relativno regulirano razvija, mislim, se razvija v pravo smer. Je pa seveda odvisno v končni fazi od zdravnika, k kateremu prideš, kako se bo zadeve lotil. Ali se bo lotil skozi prizmo ekonomske logike ali skozi prizmo medicine. Od mladih, ki jim ideale krojijo družbena omrežja, pa k starejšim, ki se tudi vedno bolj zatekajo po tovrstni eliksir mladosti. Zdaj najprej vprašanje, kaj je pri starejših najpogostejši motiv za poseg? Govorimo o estetski kirurgiji, predvidevam. Zdaj, najpogostejši motivi pri starejših so seveda pri estetskih posegih izboljšanje izgleda. S tem, da so njihovi razlogi veliko bolj utemeljeni kot pri mladi osebi. Namreč zaradi procesa staranja prihaja do povešanja tkiv, izgube volumna, predvsem na obrazu govorimo o tem, pa tudi drugod po telesu. Ti pacienti so pravzaprav najbolj hvaležni, zato ker z operacijo rešujemo relativno izrazite deformacije. In so tudi učinki samega posega bistveno bolj vidni kot pri mladih, ker pravzaprav je zelo malo narobe, če smem tako povedati. Pri starejših se lotevamo posegov, kot sem rekel, ki so posledica staranja na obrazu, je problem povešene kože, zmanjšanega obraznega volumna, posegi, kot so korekcija zgornjih, spodnjih vek, dvig kože obraza, tako imenovani facelift, necklift, liplift, dvig ustnic, povečanje ustnic, ki so zaradi upada volumna izgubila svojo definicijo, svojo obliko in volumen, podpora ustnih kotičkov in tako naprej. En kup teh posegov je, ki pravzaprav povrnejo mladost obrazu. Podobno je v področju trupa z dojkami, s trebuhom, kjer so dojke po številnih porodih dojenih povešene, izgubijo svojo strukturo iz tiste železne v neko maščobno strukturo. Operacije dojk, ki so lahko dvig dojk ali zmanjšanje dojk ali tudi povečanje dojk, prinesejo lepe in pravzaprav krasne rezultate, s katerimi so pacientke potem tudi zelo zadovoljne. Skratka, v osnovi velja, da če je deformacija velika, je hvaležnost za zadovoljstvo po posegu boljša, kot če je deformacija mala. Kdaj pa ima poseg lahko tudi pozitiven psihološki učinek? V večini primerov ga ima, kadar je skrbno izbran pacient, se pravi, je postavljena pravilna indikacija, kadar je poseg primerno napravljen, so rezultati predvidljivi
in v tem primeru so pacienti potem tudi zadovoljni, srečni, samozavest se jim dvigne lahko. Tako da v večini primerov je to stranski učinek operacije, dvig samozavesti, zadovoljstva. Sigurno pa je pri starejših oziroma so pri starejših pacientih tudi večja tveganja. Ja, to je pa predvsem povezano z njihovim zdravjem, zdravstvenim stanjem. Seveda, če operiramo nekoga, ki je sicer bolan, obstajajo tveganja za zaplete, ki so više kot pri zdravem človeku. To je seveda treba upoštevati pri izbiri pacienta, pri odločitvi za vrsto posega, izbiri kirurške tehnike. Predvsem pri starejših je to zelo pomembno, ne, da se detaljno izpraša o njihovih boleznih, o zdravilih, ki jih jemljajo, in da se jim predstavi te omejitve in jih opozori tudi na morebitna tveganja. Zdaj, katere bolezni pa so tiste pri starejših pacientih, ko odsvetujete recimo estetski poseg? Zdaj, odvisno, ne? Če se dela estetski poseg v splošni anesteziji, takrat je seveda pomembno, da je pacient toliko zdrav, da bo varno prenesel anestezijo in pa tudi celotno kirurško travmo, poškodbo tkiv, ki jo delamo po sami kirurgiji. Vedeti morate, da vsaka operacija povzroča neko tkivno poškodbo, ki izzove telesni odziv na to, ki vpliva na vse sorte funkcij v telesu, od imunskega sistema do morebitnih motenj strjevanja krvi in tako naprej, ki lahko pacienta tudi ogrozijo. Obstajajo razni vprašalniki, anestezisti klasificirajo paciente po ASA klasifikaciji, kjer ugotavljajo, v katero kategorijo ogroženosti spada pacient. Za recimo oceno tveganja za nastanek tromboemboličnih zapletov uporabljamo Caprini score, to je en tak vprašanje. Skratka, uporabljamo neke metode, s katerimi želimo pacienta postaviti v določeno kategorijo tveganja za določen poseg. In če je to tveganje previsoko, se za ta poseg zagotovo ne odločimo. Mi vemo, da ves čas se moramo zavedati, da gre za estetski poseg, da to ne gre za nujne operacije, ampak gre za povsem elektiven, nenujen poseg, ki je lahko da zaželen, ni pa nujen. In kadar imamo paciente, ki so bodisi precej bolni ali pa tudi zelo stari, se jim določene stvari odsvetuje. In ponovadi to razumejo, zato ker pravzaprav je še vedno edini cilj, ki ga želimo doseči, da se varno pripelje pacienta do njegovega cilja, se pravi estetske korekcije, ampak ta mora biti varna. Zdaj pa, če speljem vodo tudi na svoj mlin in če že imam priložnost sedeti nasproti priznanega estetskega kirurga, je na mestu tudi vprašanje, kaj pa bi vi spremenili na meni? Jaz vas ne bi nič spremenil. Pravzaprav vedeti morate, da estetske indikacije vedno postavljajo pacienti. Želje so stvar pacienta. Jaz lahko analiziram določen predel telesa, ko vi meni poveste, da vam nekaj ni všeč. Jaz vam lahko ponudim orodja, s katerim lahko ta problem rešim na relativno predvidljiv in varen način. Ni pa namen, da vas spreminjam, da vam sugeriram karkoli bi bilo, po mojem mnenju, z vami narobe, če me razumete. Se pravi, pacienta vedno vprašam, kje pa vi vidite težavo, ne? Kaj pa vam ni všeč, dam jim ogledalo v roko, se postavijo pred ogledalo in pokažejo. No, potem pa jaz povem, vidite, to se pa da na ta pa ta način korigirati. Daj pride tudi s predlogom določene operacije in reče, jaz imel pa blefaroplastiko. Pa jaz rečem, v redu, imate povešeno kožo na zgornjih vekah, ampak imate tudi spuščene obrvi, ne? Pri vas bi upošteval prišla kombinacijo obeh teh posegov. Skratka, tiste osnovne informacije moram dobiti od pacienta. Nikdar ne sugeriram človeku, kaj bi bilo treba narediti. Tako da tudi vam ne bom. Torej bom še naprej pridno hodila na fitness. Ja, torej, nedavno nazaj pa smo spremljali tragičen dogodek, ko se je Korošica odločila za estetski poseg, ki se je žal končal tragično. Kaj gre po vašem mnenju v takih primerih najpogosteje narobe? Zdaj, konkretno vam težko v tem primeru karkoli povem, ker poznam nekaj stvari, ki sem jih slišal v medijih.
vem, da je šla v eno tujo državo, v Turčijo, menda, na operacijo, tisto, kar sem slišal, da je imela opravljeno korekcijo trebuha, abdominoplastiko in pa liposukcijo. Sedaj, ta medicinski turizem ima en kup pasti. Če se smem na to osredotočiti, medicinski turizem kot tak seveda ponuja ugodnejše cene, kot so cene v lokalnem okolju, in pogosto je to glavni razlog, zakaj ljudje grejo v neko drugo državo na operacijo. Ko grejo v drugo državo, imajo v osnovi neko jezikovno bariero. Z svojim zdravnikom se težko pogovorijo o vseh stvarih, ker morda tukaj jezik predstavlja pomembno oviro, pri nekaterih tudi ne. Ampak v osnovi greš tja, na dan posega te pregledajo, o operaciji ne veš veliko. Težko se v kratkem času predstavi predoperativno pripravo, ki je pravzaprav ni mogoče izvesti. Tudi pooperativno okrevanje. Že komunikacija z zdravnikom je zelo plitva, če je tako kratkotrajna. Velikokrat pacient po prvi konzultaciji rabi čas, da doma razmisli o vseh informacijah, ki se mu jih naložil, da se lahko potem tehtno odloči. Pomembno je, da podpiše eno informirano soglasje, v katerem točno piše, kaj vse gre lahko narobe, katera so tista najpogostejša tveganja vezana bodi si na kirurgijo kot splošno in pa na določen specifičen poseg. Skratka, to je en miselni proces, ki se ne sme zgoditi v enem dnevu. Večkrat pacienti rabijo tedne, da vse pridejo na čistino, kaj pravzaprav, a si to oni zares želijo, in da se jim odgovori na dodatna vprašanja. Medicinski turizem je pravzaprav instant medicine. To je njegov problem in iz tukaj pravzaprav izvirajo vse težave in pri večini ljudi gre vse dobro skozi, ampak pri nekaterih, kjer se pa zalomi, se lahko zalomi pa zelo hudo, kot se pri tej gospe. Zelo pomembno je, da je tudi reševanje zapletov možno v nekem okolju. Če si danes operiran, čez 2 dni pa odpotuješ nazaj v svojo matično državo, kdo ti bo reševal zaplete? S kom se boš lahko pogovarjal? A se boš še enkrat vozil z avionom v drugo državo? Naenkrat ni ekonomske računice, ki si jo tako zelo želel. In tisto, kar je treba se na koncu vprašati, zakaj pa je cena tam tako nizka? Se to me zdaj v nadaljevanju zanima, kje je tista razlika? Zakaj so posegi recimo v tujini toliko cenejši? Ja, veste, dobro regulirana medicina je draga medicina. Veste, če obiščeš ustanovo, ki je akreditirana, v kateri zunanji akreditatorji vsako leto preverjajo postopke zdravljenja, preverjajo rezultate zdravljenja, gledajo, ali se zadošča določenim kriterijem kakovosti in varnosti pri obravnavi pacientov, to stane. Če imaš visoko izobražene kadre, ki hodijo na redne izobraževanja, to stane. Če imaš time, ki so dobro izobraženi, dobro plačani, če delaš v okolju, ki je dobro opremljeno, z materiali, ki so kakovostni, to vse stane. In seveda lahko na vsakem od teh segmentov, pa verjetno sem še katerega izpustil, prišparaš. Ponekod estetske posege delajo tudi kirurgi, ki niso plastični kirurgi, katerih licence ni mogoče preveriti. Delajo v ustanovah, ki niso akreditirane, strani nekih mednarodnih akreditacijskih ustanov. Delajo z materiali, ki morda niso dobri, ki morda niso optimalni. Ne rečem, da je šlo v tem primeru za to, ampak vse to so polja, pri katerih lahko ti prišparaš. Problem masovnega, ali pa masovne estetske kirurgije, tega medicinskega turizma, je v tem, da se pravzaprav stvari poenostavljajo, da se pravzaprav dela obravnava za vsakega bolj kot ne enaka, dela se na količini, dela se ekonomija obsega. Ekonomija in medicina ne gresta skupaj, ker ko je denar glavni motivator pri oskrbi pacienta, trpi kakovost. In tukaj je tisto, to je največja past. Ljudje ne bi smeli gledati na ceno, mora bi gledati na kakovost. Ker pravzaprav delajo neke posege, ki so enkratni,
prva operacija je zlata operacija, so enkratni in bi morali biti narejeni pravilno takrat prvič, ko se delajo. To je zelo pomembno. Ljudje pa podležejo temu, da je cenej za 1000-2000 evrov. Ja, torej malo denarja, malo muzike, če se nekako tako izrazim. Zdaj, kako nevarno pa je podcenjevati tudi to pooperativno oskrbo, to ste že prej nekaj rekli. Pooperativna oskrba je zelo pomembna pri katerikoli operaciji, če ste operirani kilo, žolčnik ali pa facelift. Pacient mora skrbeti, da upošteva navodila kirurga. In kljub temu se lahko zgodi, da ima kak zaplet, da zakrvavi, da pride do okužbe. Takrat je treba takoj obiskati zdravnika, kontrolo opraviti isti dan ali pa dan kasneje. Tega ne moreš opraviti, če si se vmes že odpeljal v eno drugo državo. Potem prideš v roke nekomu, ki te ne pozna, ki ne ve, katero kirurško tehniko se je opravil, ki pravzaprav skuša popraviti nekaj, česar sam ni začel, to ni v redu. To se tako ne dela. Kirurgija je zelo resna panoga in jo je treba skrajno resnostjo obravnavati in gledati predvsem iz vidika varnosti. Torej bi morali nekako pacienti res preveriti, preden se odločijo za poseg, pa v tujini ali pa tudi, oziroma ali pa pri nas v Sloveniji. Ja, ampak je težko preverljivo. Veste, če nekdo gre na poseg v Turčijo, kako ne preveri tistega kirurga? Družbena omrežja marsikaj zapišejo. Veste, danes je možno vse objaviti pod nekimi psevdonimi na družabnih omrežjih. Ne veš, komu bi verjel. V lokalnem okolju je to lažje preverljivo. V končni fazi tudi ne veš, a je licenciran zdravnik. Tega ne moreš vedeti. Naša zdravniška zbornica ima enostavno aplikacijo, s katero lahko pišeš ime zdravnika in vidiš, če ima veljavno licenco in za katero področje. Ali to v Turčiji obstaja, ne vem. A znaš turško govoriti, da boš znal to na spletu poiskati? Težko je, ne? Mislim, teh aspektov je ogromno, ki jih ne moreš preveriti. Ne moreš, ja. Kateri pa so tisti rdeči alarmi, ob katerih bi pač morali reči, ne grem? Jaz mislim, meni je najbolj alarmantno to, ko vidim, da nekdo daje popusto z nekim časovnim rokom, ko na nek način s to ekonomsko logiko želi prepričati pacienta. Meni se to zdi pravzaprav sporno. Vsak artikel nekaj stane, tudi operacija nekaj stane. Se pravi, ti daješ popust in časovno pogojuješ, da pride k tebi. Skušaš privabiti pacienta s povsem napačnimi argumenti, ker veš, da bodo na to padali. To je v bistvu na nek način prevarantstvo. O denarju se je treba pogovarjati na koncu. Takrat, ko veš, s kom imaš opravka, kdo to bo operiral, koliko časa bo trajala operacija. Cene mojih operacij se med seboj razlikujejo tudi pri istem posegu, ker en poseg lahko traja 2 uri, lahko traja 4 ure. Ista operacija. Odvisno od tega, koliko časa traja operacija, koliko časa je ekipa v operacijski dvorani, ali bo prespal pri nas, ali bo šel po posegu domov. Skratka, vse te postavke so realne in ko se jih sešteje, na koncu dobiš ceno operacije. Vabiti samo na osnovi tega, da daješ nekaj poceni, zna biti zelo triki. To bi bila po moje za mene ena rdeča luč. Druga bi bila, da se ne da preveriti kvalifikacije posameznika, da ne veš, s kom imaš opravka, kdo je anesteziolog, koliko ljudi je v operacijski, v katerih prostorih boš operiral. To so stvari, katere bi pacient moral vedeti prej. V bistvu, če se podaš v bolnišnico na zdravljenje, so stvari zelo predvidljive, ker je javni zdravstveni sistem zelo reguliran. Pri zasebnikih je ta regulacija manjša. Veste, do neke mere so nadzori zdravstvenih inšpekcij, ampak v resnici so lahko to majhni timi, so lahko materiali, ki niso preverjeni. En kup svobode je pri tem in je odvisno od integritete posameznega zdravnika, kako bo to naredil. Jaz si upam zatrditi, da med plastičnimi kirurgi v Sloveniji ta integriteta obstaja. Vem pa, da številni drugi, pa ne samo zdravniki, tudi drugi profili izvajajo bodisi minimalno invazivne estetske posege, tudi po hotelskih sobah, če hočete, tudi v kozmetičnih salonih, skratka medicinske storitve v povsem neustreznih okoliščinah.
Tako da to je skrb, to naj bi vzbujalo skrb in to naj bi bil rdeč alarm. In pacient se mora o vseh teh stvarih pozanimati. V zadnjem delu podcasta Koroškega radia pa še, ali obstaja trend, naprimer ekstremno povečane ustnice ali preveč izrazit Instagram obraz, za katerega si vi potihoma želite, da bi izginil, pa ga vseeno delate, ker ga recimo trg zahteva. Kot prvo delam ga ne, zato ker se s tem ne strinjam. Kot drugo pa tem trendom ne sledim prav dosti. Jaz nisem na družbenih omrežjih prisoten. Skušam se držati stroke, tako bom rekel. Vem, kaj pomenijo prevelike prsi za organizem. Vem, kaj pomeni preveč zategnen facelift. Vem, kaj pomeni preveč izrezana koža na vekah. Skratka, stvari mora biti narejene zmerno, ravno prav, da so skladne z preostalim telesom, da zagotavlja simetrijo, če hočete, in da pravzaprav na koncu izpade naravno. To je cilj estetske obravnave. Kolikokrat pacient v resnici ne potrebuje operacije, ampak terapeuta? In kako to poveste, ne da bi recimo izgubili to stranko? Večina pacientov, ne samo estetskih, vedno potrebuje tudi malo psihoterapije. V smislu, da se jih bodisi potolaži, da se jim pojasni, da se jim objektivizira njihovo težavo, da se postavi v pravilni okvir, da vidijo, da so določene stvari obvladljive. Zdaj govorim predvsem pri bolezenskih indikacijah. Pri estetskih indikacijah je pa treba seveda vzeti v kontekst duševno stanje pacienta, a je to strah, a je to zaskrbljenost, a je to neka pretirana želja. Probati te emocije umiriti, skalibrirati do te mere, da znajo realno pogledati na njihov problem in realno potem tudi sprejemati načrtovanje posega, okrevanje, če hočete, da se zavedajo, govorimo o zapletih, ki jih je relativno malo, zelo, zelo malo, ampak ko pa se zgodijo, je prav, da je človek naravnan tudi na možnost tega dogodka. Tako da na nek način si vedno psihoterapevt. Katera estetska operacija ima po vaših izkušnjah največ razočaranih pacientov, čeprav je recimo na Instagramu videti kot najboljša odločitev v življenju? Ali od vsakega posameznika? Recimo, Združene države Amerike, njihovo nacionalno združenje za plastično kirurgijo, vodi to statistiko preko nezadovoljstva ali pa nekih civilnih tožb zaradi estetskega nezadovoljstva po posegih. In tukaj so nekje najbolj na udaru operacije, kot so liposukcija, rinoplastika, korekcija nosu. Posebej pri korekciji nosu so ljudje najpogosteje nezadovoljni, ker je nos na sredini obraza odraža karakter človeka. Že majhne spremembe so lahko take, da pravzaprav se v ogledalu ne prepoznaš več kot ti. Tukaj recimo je največ nekih takih nezadovoljstv. Pri liposukciji lahko povzročaš deformacije ali odstraniš preveč maščobe, premalo ali asimetrija med levim in desnim delom telesa. Potem veliko, res nevarnih zapletov je pri operaciji brazilskega dviga zadnjice, Brazilian butt lift. Tam je pravzaprav smrtnost ena najvišjih med vsemi estetskimi posegi, ker obstaja velika nevarnost maščobne embolije. Tako da, ja, to so pravzaprav posegi, ki so najbolj izzovejo največ potencialnega nezadovoljstva ali pa so nevarni, za Brazilian butt lift govorim. Ste kdaj pogledali svoje delo in na nekom in si rekli, to pa je šlo predaleč? Kje je vaša osebna meja med lepoto in pretiravanjem? Neskladje z sosednjimi estetskimi enotami je sigurno tisto, kar najbolj bode v oči, ko vidim pacienta. Bi rekel, da imam samo 2 pacientki, pri katerih sem šel do meja tistega, kar je zame sprejemljivo. Sicer pa ne delam tistega, kar zame ni sprejemljivo. Ne naredim tistega, kar si pacient želi.
Velikokrat rečem, tega ne bom delal, velikokrat se posojam s papirjem, rečem, tega ne znam delati, če ravno bi znal narediti, ker je to na nek način tudi argument, da vidijo, da pravzaprav to ni smiselno delati. V smislu, ne znam tega narediti na varen način, ne znam tega narediti, da bo za vas to še vedno estetsko sprejemljivo. To so predvsem pacienti, ki imajo nerealna pričakovanja. Takrat je treba stopiti korak nazaj. Za zaključek pa še, če bi morali dati eno glavno sporočilo mladim, kakšno bi bilo? Naj v prvi vrsti gledajo zdravje, ki je najpomembnejša vrednota. Kadar se odločajo za estetske posege, ne gredo do nekoga, ki je strokovnjak za to področje. Naj si vzamejo čas za razmislek, naj ne hitijo. Naj se zavedajo, da so tudi življenjske prioritete različne v različnih življenjskih obdobjih. Kot mladi si želijo lepote, kot v srednjih letih in starejši si želijo zdravja. Ne delajo posegov, s katerimi si zapirajo pot za naprej. Naj se zavedajo vseh pasti te estetske industrije, bi rekel. Tudi to so prej govorila, ne o tem medicinskem turizmu. Ne podlegajo akcijam, ne podlegajo popustom, ne poiščejo strokovnjaka, ki si bo zanje vzel čas in prisluhnil in pri katerem se bodo dobro počutili. To pa je tudi povsem enako za vse tiste ljudi, ki razmišljajo o posegu v tujini. Zagotovo. Meni je žal za to pacientko, menda iz Slovenj Gradca doma, ne. Morda se je prenagnila, morda je imela nesrečo. Veste, zapleti se dogaja tudi v Sloveniji. Jaz ne želim demonizirati Turčije, jaz verjamem, da imajo oni dober zdravstveni sistem. Nisem bil tam, nisem obiskoval njihovih bolnišnic, ne vem, kje je bila gospa operirana. Ne želim tega omalovaževati. Tudi v Sloveniji se dogajajo zapleti. Bistveno je, posod se dogajajo zapleti, bistveno je, da se zaplet zgodaj prepozna. Da se ne čaka na temperaturo 39, da že slabo počutje pomeni, da pokličejo svojega zdravnika in da se te zaplete hitro rešuje. Da imaš ustanovo, ki te bo sprejela, ki bo takrat naredila vse za tebe. To je pomembno. S tem reši tudi življenje. Varnost je na prvem mestu. Kaj pa pomeni po vašem mnenju odgovorna estetska kirurgija? Predvsem taka, ki upošteva strokovne standarde in varno obravnavo pacienta. Enostavno. Hvala, dr. Milošević, za vse vaše zanimive odgovore. Ja, z veseljem. Za vas, spoštovane gledalke in gledalci in poslušalke ter poslušalci, pa sklepna misel. Lepota je osebna izbira, a zdravje mora vedno ostati na prvem mestu.